mikrovalovna pečica. Je res zadeva, ki je super za pogrevanje in odtaljevanje hrane v gospodinstvu, to vemo, a za sam servisni poseg je lahko mikrovalovna pečica smrtno nevarna. V teh mortišjah se namreč skriva kondenzator, ki vas ob nepravilnem rokovanju ali če se ga bok ob vari dotaknemo, rukne z močjo preko 2000 V in to povzroči zastoj srca. Zato se mikrovalovne pečice izključno servisirajo na zato usposobljenih servisih. Eno stvar bom pokazal in to je menjava glavne varovalke. Včasih, ko mikrovalovka preneha delovati brez razloga, je lahko krivec ravno ta vragec. Kot sem pa rekel, vse ostalo pa na servise. Grem šraufat. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabli iz električne napeljave. Odvijajo se vijaki na ohišju. Vsaka mikrovalovna ima različne vijake. Načeloma pa se ti najdejo po obodu ohišja. Glavna varovalka se nahaja tukaj gor. Eni jo imajo zdaj na strani. Kot sem rekel, tudi pri mikrovalovnih pečicah nič s prsti noter ne šaramo in ne delamo zaradi naše lastne varnosti. Tako. Pri teh varovalkah je tako, pri nekaterih gor piše amperaža in voltaža, na tej recimo piše samo 250 V, ne piše pa koliko amperska je ta varovalka. Zato je vedno tako, da tukaj, ko se je ozel dol, 99% je na sami tej plošči napisano pod imenom Fuse, to pomeni varovalka, Zichronga, koliko voltna je, seveda pač mi imamo 250 voltne v tem primeru in pa v tem primeru ta je 8 amperska. In tako se potem gre v trgovino z komponentami električnimi in se kupi nova varovalka. Kako se varovalko sproba? Zdaj nekatere so tukaj steklene in se vidi in če je varovalko nesel tako in tako vse okoli črn, jaz drugač uporabljam multimeter, da se ga nastavi na funkcijo piskača in če je prevodna, bo zvoka. Če zvoka ni, pomeni pač, da je varovalka prekinjena in takšno varovalko je potrebno zamenjati. Je pa to res strošek, ne vem, 1 euro še več. Tako, ponovno se vzamejo klešče iz čistih varnostnih razlogov in se z občutkom enakomerno vse skupaj vstavi noter. Tako. In da slučajni ste kaj poskušali mikrovalovne pečice, karkoli. Laufati in šlata, dokler ni popolnoma in pravilno nazaj zmontirana. Tako se menja glavna varovalka na mikrovalovni pečici. Ja, dragi moji, s tem škatlam se res ni zašpilati in vam res odsvetujem, da karkoli štorate po njih. Mislim, kaj se da tudi na kak drug način umreti, ko da vas ubije mikrovalovka? Itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljanju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste starim, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji.
Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.